Nadaljujemo z volitvami. Letos se je pojavil trend, da v politiko vstopajo znani pevci. To je očitno a thing. Ne? To je stvar v modi. Stvar v modi. Poglejmo si tole. V politiko se podaja celo operna pevka Alenka Gotar. Kandidirala bo na listi SDS. Ni pa edina pevka na letošnjih volitvah. V SMC stavijo na Slavka Ivančiča, v Desusu pa na Lada Leskovarja. Ali bo to enih kandidatov, ko bi po volitvah šli kuči pevajuči? Ne, ne. Ajš kao. Domov pojoč bojo šli, ne? Za ki tisti, ki niste razumeli. Alenka Gotar torej kandidira pri stranki SDS. Zdaj, kar se tiče Lada Leskovarja, ne, ki je nekoč kandidiral že pri stranki Zares in zdaj kandidira za Desus, je edina dobra stvar ta, da mu ni ime Rado. Ajš zaradi Rjavca, ki bi bil isto Lado. Zbrka, stari. Kar se pa tiče Ivančiča, ki kandidira za SMC, pa ga imam na sumu, da SMC ni bila njegova prva izbira. Jaz sumim, da se je najprej oglasil pri SDS s predlogom za novo himno, s svojim komadom Potegnem črto. Pa so rekli, ne hvala, imamo Alenko Gotar, ki čist dosti prebije. Pa je Slavko pri Levici poskusil skladbo Dej mi en dim. Pa je Luki rekel, da je vse vice o tem že Godler pokuril, kaj je nagnal. Pa je še pa k Cerarju v SMC, ki ga je z odprtimi rokam sprejel skupaj z njegovo skladbo Ne bom pozabil na stare čase, vsi za enega, eden za se. A pa pejmo za trenutek nazaj k Alenki, ki svoje skladbe Cvet z juga, ki svoje skladbe Cvet z juga žal SDS-u ne bo mogla prodati. Ne bo mogla prodati. Kaj je pa še dobrega prišlo z juga? Razen Dijane Đuđić. Poglejmo, kaj ima povedati Alenka. Moja kandidatura za poslanko v državnem zboru je morda za koga presenečenje, za vse, ki me pa poznajo, pa niti najmanj. Pa ti niti ne, no. Jaz te ne poznam najboljš, pa mi ni nič z rok padlo. Pa si v redu drugače? Bolijo me krivice. Bolijo me nepravilnosti. Boli me, da smo mi, mali ljudje, povsem pozabljeni od zdajšnjih vlad. Mene pa glava boli, ampak nadaljuje. Za kandidaturo za poslanko sem se odločila, ker mi ni vseeno, v kak svet bo zrasel moj sin. Čakaj, hočeš reči tvoj bivši fant, ne sin. Ampak okej, si me prepričala. Mene tudi skrbi, v kakšen svet bo odrasel tvoj bivši. Zato sem se odločil, da tudi jaz kandidiram. Najprej, ti si Mag Art Alenka Gotar, tole so moji nazivi, My God, Jure Godar. Pa nekim zapev. Ste z mano? A ste z mano? Jo, to je naš YouTube kanal. Klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polajkaj nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa po pameti!